večer! Lepo pozdravljeni na Albanovskih medijih, to je začetek, ki ga rabimo in ki si ga zaslužimo. Lepo pozdravljeni. Dan. Dobro jutro. Ja, Tomaš. Kaj je zdaj? A vidiš, da se moram dati baterije, ne kartone, ki mi je nagrelo leta dol, ali mi bo orhideje čisto žgal. Stara, bo, bo. A sva. Če bo ta fotoaparat zdržal še pol leta, je svaka ti čast. Evo, pre tej le mehni Kia Picanto. Je bil pa štarter za nač nekaj cvilov, tako da sem ga prej le dol vzel. Spucali smo ga. Zdaj sem pa lih zmontiral, zdaj moram pa probati, da vem, če dela. To je pa zdaj malo boljši zvok, ja. Tale plata za luč. Tlele v spodi se lepo vidi. Voda je prišla not in je zaraveli. Ne dela rikverc luč, tako da bom probal tlele v peskalniku speskat. Pa bomo videli pol, če dela. Evo, koliko je šla lepo rja stran. Dobro dela tale peskalnik, edin problem je, ki je mejhen, pa te velike stvari ne grejo noter. Za take leto male je pa super. Še rikverc, ja. Dela, ja, evo. Bo, bo. Evo, dela. Gospod zadovoljen, to je važen. Peskalnik je dobro zrihtil. Če pa ne bi imel peskalnika, bi mogel pa šraufen cigarčkom ali pa šmergal papirjem brusat. Pa bi malo več štrajal. Peskalnik pa daš noter malo, pošpricaš pa spuca v nulo. Najde, čau. Se vidimo. Čau. Čau. Evo. Finito. Po tisti zareveli plati od luči sem naredil še enega opla, je bilo treba dati odbijač dol. Zaradi tega, ker se je na luči noter skoraj en kontakt, je bilo treba pobrusati, tako da smo zrihtali. Pol pa še enega Audi A3. Un, ki se je prej za mano videl v enem izmed posnetkov, pa ventilator ne delal. Zdaj bomo pa počašli še na en dogodek v sklopu Argonavtskih dni in to v Vrhniški bazen se malo smejati. Perica Jerković, Rok Bohin, Ceva Virc, pa še en, ki se ga pa zdaj ne spomnim. Zihar bo flor. Še prej vam moram pa nekaj povedati. V soboto, pred dogodkom Urbani vrt, o tem, ki sem govoril v vlogu 234, se bo pa odvijal še en zelo zanimiv dogodek. Sicer ne bo koncert, tako kot Urbani vrt, bo pa športen dogodek. V bistvu neke vrste tek okoli Vrhnke. Pa med tem tekom je ful različnih ovir, tako da zanimivno. Dogodku se pa reče Argotlon. Pomagajo pa ga organizira tudi vrhniški gasilci. Bom dal v spodi pod vlog link, tako da si lahko pogledate, kako zadeva zgleda. Pa na temu linku se lahko tudi prijavite, če bi koga zanimali, pa če bi hotel iti malo pošportati. Gre pa ves denarni izkupiček našim vrhniškim gasilcom. Če pa to ni za dober namen, pol pa tudi ne vem. No. Brez njih res ne vem, kva bi bilo, ne? Svaka in čast. Pa še ena stvar, ki sem pa tudi bog, da sem pozabil, ne. V soboto, ko sem v vlogu rekel, če nam bo ratel danes, pač v soboto dobiti 2000 subscriberjev oziroma naročnikov na YouTubu, je ratel. In lih preden, v bistvu lih, ko smo prišli kjale noč na Vrhniki,
pogledam na telefonu, pa je bilo 2002, tako da super. Ful sem vesel, pa hvala vsakmu posebej. Zdaj se pa pejmo malo smejati. No, tam le dol na igrišču, tist v beli majici je pa baje Perica Jerković, pa ponavlja tekst, pa se pripravlja na nastop. Tlele, ključem. Jaz rad, da vi date najmočnejši aplavz, kar ste ga kadarkoli dal. A vela, nisem vas slišal, a vela? Ja! A, no super, ok, gremo zdaj to probat. Večer, lepo pozdravljeni na Argonautskih medijih, to je začetek, ki ga rabimo in ki se ga zaslužimo. Lepo pozdravljeni, da je prasica težka žaljivka. Probite. Rečte to svoji punci. A pa ženi. Ona ne bo, ona, ženska ne bo reagira na ta način, tako da ji ti rečeš, ti si prasica. Ona ne bo tako, kako si drzneš? Kako mi lahko kaj tacga reči? Ne. Tako ženska ne bo reagirala. Ženska bo na to reagirala, okej. Okay. Bova videla, ljudi. Lep aplavz za Evo Birc! Oj.